na půl do těla se tady s ním. Že s nimi půjdu na zajpor. Kaj? A tu na Do... Ja jezdím do Dolince. A? Mhm. Olej Kuštánovec, dom domáči. Víkend. Tvoj dom je oslovník. No pol pa víkend domáči. Olej, str... Kozovc. Ta pôjď by byla furt lepšia, že by byla o 60 fps. Mráno. Ale. Tohle listie je pošteno prekrasno. Gostišče! Le, tukaj se čez streho skoči, to je edina prava pot. A ja, jaz nisem o, ne! Čez streho, kaj? Aj, to pa nimam. Ne. Ti bom svojega osla zraven propelil. Hvala, Luka. Prosim. O, kako si brihto, ne? A ne? A, čak, zdaj pa... Pametno, ne? Možda tako. Liš. Ne, bla, bla. A ne, bla. A ja, ne boš vse hajto, ali da? Bla. Ja, bom videl, kde bom. Bla. Bla, bla, bla. Ne? Mhm. Pol pa sem šel stara. Bla, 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 bla. Pridi še na pot nazaj. Ok. Beri? Ja. Izvoli. Hvala. Cool. Pita. Ok. Ne. O, jaz moram še na Dolenco dimnik narediti, koliko so na Kuštanovce. Po moje, jem boljše, to malo boljš, ko narediš. Ja, dvojnega bom naredil. Evo, le, gumila. All caps. Le, veliko mrtvih. Preveč. U, lahko uporabim moj skriven prehod. To je ta isti reka, ga še ne poznaš, evo, lej. Ja, tukaj sem jaz mislil, da se ti skrivaš prve. A, no pa pa sem ne ven prijaš. In evo si na drugi stran. To je jama, to je jama Poljaki ena. Kaj, po slovanskih teh? Ne, sem pač. Ne. Sledi meni. Sledim ti. Ne se pozabiti naročiti na twitch.tv/ninja. A ni on na mikserju zdaj? Ne, mikser je propadil. Pa li to tam propadil? Jo, čebelce delajo med pridno. Pa k te niso tvoje. A ja, se čebelnak še mora pokazati, evo. To je Dolinec. Ni še izpopolnen, ampak bo pa še dalje boljš. In kle imamo čebelnak. Kaj so pa čebelce? Lejo. Noc je zatakljena. Not je zdaj, le, se bo ven šla hvala. Ajdeš pol še te motive, kle ob stran. Aj, mu same vam med. A, evo, evo. Ok. No, pa je zdaj noc. To, lejo, napre, pa, ja. No, not bo pa treba še dodelat. No, to je to za danes. To je to za danes, da se bom odpil.